Kaj? Kaj bo naslov v novicah? Poslanci kaosajo žene volivcev. Ja, dobro. Bom povedala, ja, če bojo poklicali. Bom, ja. Pozdravite se, gospa Cica. Poslanci kaosajo žene volivcev. Ja, to je pa res hec. Ja, zato pa jaz ne hodim volit. Joj, še nikoli nisem pila. Danes mi pa tak paše. Kaj pa, če imam to v sebi? Željo po alkoholu? Po ateju? Ja, samo to ne. Samo to ne. Vam povem, ni hujšega ko pitje. Samo moj ata je spil 3 litre šmarnice na dan. Čez pa še trupinovec. Je bilo bolj močno od njega, ali kaj te jaz vem? Samo v Halozah skoro vsi pijejo, pa jaz ne vem, če je to res tak sta govorila ata pa mama. Kaj bi lahko bilo iz mene, če moj ata ne bi tak pil? Pa se ne bi zdaj rada rekla, da sta glih ata pa šmarnica kriva za vse. Samo v Halozah je že tak, da otroci večkrat letajo okol hiše za materjo, pa trepečajo, pa se derejo pred atejom, ki leta za njimi sekiro v roki. Ja, tudi mi smo enkrat tak letali. Mama se je zadrla. Letimo hitro k štandekerom, pa smo leteli. Pa smo preleteli k štandekarom, samo so tudi že oni letali okoli hiše. Štandeker pa za njimi pa ne bote verjeli z vilami v roki. Pa se je štandekerca zadrla, letimo hitro vsi skup k toplakom. Pa smo leteli. Moška več nista mogla zarati alkohola za nami. No, pa smo preleteli k toplakom, tam je bil pa mir, ker je toplečka že prej vsekala moža štilom od sekire po glavi. Tak da je pijan zaspal.